Kdo zajavi se? Zdaj se tam na 57 mu glas svet. V redu, sprejeto, končano. Roj zajavil se po 57. kanalu, sprejemam. Ja, danes smo se zbrali tukaj na letališču v Prečni in bomo izpeljali vajo civilne zaščite pod skupnim nazivom Rešujmo življenja. Kot vsako leto, to je danes 18. vaja zaporedoma. Na vaji sodeluje približno okrog 50 kinologov in poleg kinologov so potem jamari, potapljači in druge nevladne organizacije, ki nam pomagajo za v bistvu izpeljavo same vaje. Poleg njih so še tudi Republiška enota za radijske zveze in smo v bistvu nekako zbrani, da se bolj spoznamo, da lažje komuniciramo in dejansko v dejanski situaciji, da lažje v bistvu speljemo kompletno reševalno akcijo, ko je to potrebno, takrat, ko iščemo pogrešene osebe. Danes pa iščemo pogrešene osebe pod predpostavko, da je v bistvu na letališču bila vsakdanja aktivnost padalskih enot, da je padalce razmetalo in da jih potem iščemo mi po naravi, po okolju, po reki Temenci, v bližini jam, zato so pa tukaj vključene vse te reševalne enote. Želim vsem, da se danes dobro počutijo v tem prostoru in da bomo vajo zaključili nekje ob 13. uri skupaj s skupnimi močmi in v predvse kompletne družbe. Pozdravljeni, moje ime je Vlado Gerbec, sem poveljnik vseh enot reševalnih psov pri Kinološki zvezi Slovenije. Danes smo na eni od naših vaj območnih enot, ki preiskujejo Slovenijo in iščejo prinesrečene in pogrešene osebe. Skupno imamo na seznamu 165 vodnikov s psi, ki so specialno šolani, eni za iskanje pogrešencev na naravnem okolju, drugi pa za iskanje v ruševinah. Kot verjetno veste, smo letos zmagali tudi na mednarodnem svetovnem prvenstvu reševalnih psov na Danskem in sicer smo zmagali tako posamično kot tudi ekipno. Danes smo na vaji tukaj v Novem mestu oziroma na Prečni, preizkušamo pa naše delovne skupine območnih enot z Posavja, Zasavja in pa Dolenjske, ki pokrivajo tudi Belo krajino. Istočasno potekajo tudi vaje v Ljubljani in sicer območnih enot Ljubljane, Ljubljanske okolice in pa Gorenjske. Vse skupaj je danes na vajah okrog 90 ljudi. Ja, moraš še malo od radio materija posneti avto. Zdaj, ko pa se posnetala, je Hvala. Čez eno minuto sem v bazi. No, pa smo potem po to analizi ugotovili, da smo... In kje ste imeli najtežjo najdbo? Najtežja najdba je bila na tem, ki smo vodnico dali preko Jarka, jaz pomočjo jamarjev na grado. Vse v redu z njo se je evakuirali? Vse v redu, vse, mi smo jo našli, potem smo javili in po najdbi, ugotovitvi prvih, kakšnem stanju, bojo jamarji, te rešujejo. In naprej predali. In jo bojo predali v bistvu prvi medicinski pomoči. V redu, tukaj. Zdaj se tukaj mečke ne ustavite, bo se dobili druge navodila, kam na drugo področje, ki je bilo javljeno, da so še vedno pogrešani padalci, se pravi ponesrečenci, in boste odšli na drug teren. Da boste dobili za nadaljnja navodila. Imate časa 10 minut, tako da se pripravite, malo spočijete in boste šli naprej. V redu? V redu, hvala. Puščaj, naprej. Do tega. Reklo. Moja Miha mora on malo brendo, veš? A na rabu neč brendo. Na rabu je tam.
Andrej. Ja non lo strampo. Ti spola, ti braccio. Kar popuščaj, popuščaj. Kar bolj popuščaj. Redo, dobro. Popust, žičenco, počas. Ja. Pritniha, kar dobro. Poprijela tle. Če me je rešil, to bi rekel noto. Direktno noto pribušno. Kar spust. V redu. Ako pa gremo. Te nam moske na nos vrgem.